Mona, nu mă simt un nou triplo. Și fain mocra. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself and go on one more time. See me for me. Kikado Gaia, dobro jutro, dobar dan. Mi smo pa na poti, kam li ček? V vrteca, ne? Ja. Ja, obala smo že na hajpana, smo se že zbudila, zale ura 7.45, pa šivama. Pa še fajn, petek je. Kaj boš rekel? Boma poslušala muziko vsako jutro, nabijama, ko hodič. Dež je čist vedno, skozi je dež. Jaz mislim, da bomo kaj zunaj snemali, te pa slabo vreme, čist cel teden. Ene, tri prenke imam pripravljene zale za Sanjo. Zdaj, ko prijem domu, ona je zale cela mlahava, levo, desno, jaz bom šel kavico skuhat in prvi prenk naj se začne. Samo da lijančka še oddam, pa začnemo z prenkami. To že dolgo nisem delal. I'm so excited. Še prej, pokaj začnemo z vlogom, pa moram povedati, da toti video je sponsoriran strani World of Warships. Je svetovna taktična igrica, ki jo lahko igraš z bojnimi ladjami. Pluješ po morju, lahko igraš z drugimi igralcami. Kaj to pomeni? Da zbereš ekipo, lahko spila s svojimi prijateljami prek interneta in vladaš morju. Lahko igraš z 400 različnimi ladjami. Kaj vidite, kakve realistične grafike so to, mape so gromozanske. Sploh, če imaš rad take vojne igrice, ti priporočam, tota igrica je prav za tebe. Kak pa, zdownloadaš toto igrico? Ja, link je v opisu videa, klikneš, zdownloadaš. Pa to už je ni vse. Če uporabiš Kikijev link tule spodaj, dobiš vrednostni paket za 25 evrov. A pa pela samo za tiste, kjeri se prvič nekaj izvedete. Ha pa vsebuje tudi paket za 25 evrov? Dobro, da si vprašala. Vrednostni paket vsebuje 200 dublonov. Wow. Če ne veš, kaj je to, stolo na igrico. 2,5 milijona denarja v igrici, kaj vi vejte, koliko denarja, to kaj si lahko vse zapgledaš. Pa dobiš kar dve najboljše bojne ladje v igrici. In 7-dnevni premium račun Ludiki, če si ti pa za to ne nasplača zdolovat, pa ne vem, kak te ne pripriča. Link paš v opisi, klikni, zdolovaj, pa gremo špilat, se vidimo. Takle, jaz sem zelo domov prišel. Bolj duši sklopit, da me natačujete. V sobi sta. V sobi še sta sta. Še nista oblekla, to ponovadi traja pa urce. Jaz imam pa zelo veliko časa, da vam obrazložim. V kavico ji bom nasipal sol. Kaj ni škoda, kafe, a keki? Glavne se sta vidne mojega prenka. Kafe. Pa sol. Kaj bo dosti toliko ludeki? Mislim, da je bom kar fajn zasolil jutro. Toti prank bo pa zelo, zelo zasoljen. In na sol lepo dolijamo malo kavice. A few moments later. Dobro jutro, dober dan. Evo, zdaj smo se pa skupaj zbrali za mizici. Sančo je prišla sem. Zdaj smo pa si kavico naredila. Kaj bomo pa danes začeli, Sanja, z dnevom? Kak? Kaj bomo danes začeli? Kavico. Je to sigurno, to sigurno. Pa imamo pa neke pripravljene, neke challenge za vas. Opa, Lukas. Tak da bo. Ja, dobro jutro, Lukas, kaj dogaja? Pa ni dober kafe? Slano je. Ni slano. Pa da beži, slano je. Pa si dal vse v note. Ne, zako bi ti dal vse v not? Ti se pa zmoto, slano si mi naredil, fuj. Re, prankali smo Sanjo. Malo je skupo teknalo. Ni bilo tako, sem čakoli smisla, da boš veri šus naredila. Ne, žgal me. Jezik. Jaz mislim, da ko boš pila toti kafe, ne gaj, bum vse po mizi, jaz pa, ha, ha, prank, te pa takle naredila, takle.
Glej, jaz sem baba, ne? Jaz sem malo višji, višji prak do te tolerance, ti bi že kozla. Če mi je zdelo čudno, da je on danes tako hitro se zagnal, da bo on kafe skuhal, ne? Zdaj vem zakaj. Sanja je zelo šla, da bi si kakat. Po kafe, ona čisto vedno mora iti srat. Kaj je še kjeri taki, ko ga srat pritisne po kafe? No, gledaj, to je zelo dobra šansa, da jaz naredim naslednji prank. Naslednji prank je pa na njenih šuhah. Čist nove šuhe si je kupila, je stari so dva dni. Prv smislo, da bi jajco natrgal v šuh, pa da bi noc stopila samo pol ne bo vredje, pa me bo zamerla, ker tisti šuhi so beli in ne ušlo tisto rumeno več vun. Tak da. Bom dal neki balonček notri, z vodo napilan, pa ko bo ona notri stopla, ko se bo obula, bo mokro. Mogoče bo pa celo mislila, da je v jajcu stopla. Zajedno sem ko bumbar iskal balone, pa jih ne najdem, ampak dobro, se bomo znajdli. Eno rukavico sem nozel, veš ono, to gumijasto, pa bomo nafilal iz vodo. Moramo malo improvizirat. Sem se namatral, dvakrat me je že poknala, ampak dobro, zada mi je ratala. V prste notri sem nalil vodo, pa sem pa jih skup vezal. Parkrat je eksplodiralo, ampak dobro, v tretje je rado, ne. Ok, kam za to nas krivde, se na to videlo. Balon je večji kot tudi šuh. Vedete to, če imaš 34 števil kolona. Zgore dolče pogledaš, pa se bo bula gor, se na to videlo. Boljša na tudi naklačen do soka slučaj. Ne se je dal predere, zale. Prije. A few moments later. Sesat se je spravila, upam, da ga Nena najde. Ne bi bilo vreze, da balon najde. Oj, meni vedno mora iti neka narobe, ko prankam. A few moments later. Sem ne rekel, da bo to pozumla. Aj, okej. Ka? Voda, je noter. Ja, voda, ja. Balonček. Pa zelo, zelo bi te bolj zelo. Zdaj sem bila pa na... Zdaj pa treba dati sušice, šuh. Jo, jo. Pa daj. Ratalo je! Lajkaj! Ja, evo, čist novi so, pa jih ne more nositi, ker so mokri. Kaj si fajn mokra? Ja, vse enkrat. To bi bil za mene rošt. Voda dobe se na notri plava. Sploh nima pojma, kom zelena je naprej. Če se spremljali oni TikTok, sem Lija mala srav. Pa sem ga namazal za čokolado po rokici, ko mi je prinesel vece papir, sem oni bil tak, kaj je vredi čokolade. Zapadajno, kako Sanja rekla. Če sem unutil, prej. To temu pranku jaz rečem fake poop prank. Evo. Podosti, verjetno bo ne, može tak. Bo mi pozagralo. Zdaj bo se kaj še mi prestane Sanja poklicat, pa reč za novo rolico. Pa še bolj, ko se nam rabo zle, gledajte. Zmanjkalo je vece papirja, se bo pa mogli iti shambo po njega. Sanja? Ja? Kaj mi lahko paneseš vece papir? Ne. To je nešto tebe. Ne, zmanjkalo ga je. Malo sem si po roki, gor. Pa daj, no! Fuj! Nutelo? Resno? Ok, ti si tvoj... Faca se je prav spremljala, si tak... Resno. Nutela? Ajaj, bem ti, tu snijo puzno! Fuck! Kaj da moram nikam malo zajavati? Shit! Thank you for the Nutella. Shit! Kuj za švica osnut prejnko dobe sedno taj ti. Živci, veš, ne, živci, veš ono, ko si tak, ti bo ratalo, pač, sem že zajabal. Se vidi, kako imaš naporno življenje, ne? Ja, za švicam pri prejnkanje. Vidimo se v naslednjem vlogu in hvala, da ste gledali naši vlog, polajkajte, če še niste, pa obvezno ne pozabiti si zdownloadat World of Warships, link je v opisu, pa gremo špilat. Uživajte, ljudaki, fajn se mejte, čau! So now